strokovne komisije je bilo spoštovano v mojem strani celoti. Strokovna komisija je ocenila obe edici, eno 97 od 90 točk in po razpisnih pogojih to omogoča, da se z obemi pogajamo. Na samem pogajanju, ki je bilo izvedeno v prisotnosti obeh predstavnikov, dela in imenika in ter kolegov iz kulture, smo najprej razčistili tisto z delom, kar ni bilo še njihov strani podano, koliko bo dal minimalne edici. Oni so napisali po razpisu najmanj 5000, potem pa vse ostalo. In so mi najprej določili, da kar želimo preveriti, da cena odloči, da vsak od njih mora izdati 55000 edici in tudi delo je tam potrdilo, 55050 izdajo, ostalo podajo po kioskih, in pa da mora biti najmanj 60 na let. Potem sem povedal, gledaj, to, da smo mi rekli 70000, kdo je to pripravljen dati za manj denarja. Ta podatek ali pa ta odgovor, češ, da to ni za delo, ampak da je to za avtorske pravice, od kje bo kdo poplačil, mene ne zanima. Jaz sem tudi povedal predstavnikom dela, da očitno ne znajo skrbeti za proračun, se denar, da mislim, da lahko sam zapravljam. Imeli so možnost, da vsak ponudi, kaj želi. Jaz imam danes s seboj kopije teh ponud. Zelo preprosto, tako piše, Dnevnik je napisal, da bo izdal en nosen števil, se pravi več, kot je bo zahtevano, in 55500 in njegova cena, za zgoraj navedeno pričakujemo sredstvo skupno zneslo 599000. Isti trenutek je pa napisalo delo, v vsakem primeru 10000 evrov manj od Dnevnika. In kdo se ukvarja z javnimi razpisi, ve, da to pač ne veljavna ponudba, ker taka ne more biti, ker ne vem, če bi oba napisalo vsak 10000 manj od drugega, ne bi bilo sploh številke. Pričeme, zakaj niso prišli, koliko sem bral tudi urednik, komentar urednice, zakaj ni prišla prva liga, ko ona pravi, izdelajo strani tisti, ki so sposobni dati ponudbo, pač ne vem, to je njihova stvar. In jaz v stroko, še enkrat bom povedal, v stroko nisem posegel, jaz se nisem vtikal točke 79-90, to je naša komisija, naš odred za kulturo, oba potrdil, oba sta po našem mnenju izjemno dobro strokovno pripravljena, ampak moja pravica je tudi po razpisu, da sam odločim med tema dvema. In odločil sem, celo to, da reče, nisem sam odločil, odločil sem ona dva, ki sem pobudil. In meni je to z ene strani vključena, izjemno korektno, imel sem možnost, zdaj kdo si misli, da se je malo manj, ali da si nekaj živeti, to pa je prepustno. Ni bila pa ta odločitev nekako koli povezana politično, karkoli? V čem? Odločitev, da se izbrali Dnevnik. Odločitev, da se izbrali Dnevnik, ni bila nič politično povezana, ampak je bila samo po 101000 evrih. Nižji ponudbi za isto kvaliteto, kot pravi stroka. Jaz drugače znam. Povedal sem naprej, da se bojo sami izbrali. Ko so predali ponudbe, je komisija predala ponudbe. V čem je bila to politična odločitev? Sprašujem, če se pravi, samo v tem, da niso podali pravzaprav svoje cene, praktično zakoliko. To je bil ključni razlog, zakaj smo se odločili za. Ključni razlog je bil to, da niso podali cene, da so dali nevezano ponudbo in ključni razlog je, da Dnevnik ponudil poleg tega, da zvijo ceno dodatne edicije, se pravi večje število izvodov in pa več tiskanih trnodnevnikov. Jaz sem da zelo jasen, tako da pravim, ste pa vabili, da pogledali. Bi pa drugače vprašal, kako bi pa vi gledali obratno, če bi dal nekomu kaj draže, pa bi rekel, veste, ta pa lep piše, ali pa boljš piše. Ker mi smo, še to da povem, mi smo prav upoštevali strokovno komisijo, smo sam pa zbrali tisti, ki so pač dosegali tisti 90 točk. In jaz so strokovno komisijo nič ne vtikam, tudi besede ne reče. Njihova ocena, če berete enge druzga, ker je to javni dokument, pač zdaj bo je možno. Mladina se je pretožila na svojo ceno, napisala, da bi ona morala posebej 99 točk po njihovi ceni, ampak komisija pač to prednota 90 pa 97. In te dva so polovina pogajanja, ki so se sama zbrali. In če nekdo pride tisti, ki se ne more pogajati, ali nima kompetenc, to ni moj problem. In tudi, da ne mislim štet, ko bi. Na vsak način, gledajte še enkrat, eden bi bil nezadovoljen. Ampak zgodba, ki je pošeljil bes, da je s tem ne gre na strokovno komisijo, sploh ne drži. Strokovna komisija v celoti upoštevana, tudi moj uvodni govor na samem srečanju, da se jaz v strokovno oceno ne vtikam, da zaupam strokovno komisijo. In da želimo razčistiti. Prvič so povedali v delu, tisti dan,
da nudijo 55 tisoč, ne pa 60 tisoč, kar prek tega mislim je. In drugič so potem cenu. Oni so vzeli time-out, ponudil sem, vzeli time-out, so prišli, so napisali vsako svoj listek. Lahko se ga gledate.